Dober dan. Odločitve 158. proračunske seje bo predstavil minister za finance Klemen Boštjančič, na vprašanje pa bo odgovarjala tudi državna sekretarka na tem ministrstvu Saša Jazbec. Minister, izvolite. Lepo pozdravljeni. Vlada je na današnji drugi proračunski seji določila razrez proračunskih izdatkov za leti 26 in 27 in tako nadaljuje s pripravo proračunskih dokumentov. Lahko povem, da ključne prioritete ostajajo na področjih gospodarstvo in konkurenčnost, popoplavna obnova, varnost in obramba, dostopnost do stanovanj ter ukrepi iz načrta za okrevanje in odpornost. Predloga proračunov sledita srednjeročnemu cilju vzdržnosti javnega dolga in ohranjanju primanjkljaja sektorja država pod mejo 3% BDP. Proračunski odhodki v letu 26 znašajo 17,5 milijarde evrov, kar predstavlja 380 milijonov evrov več od že sprejetega proračuna za to leto. Leta 27 pa bodo načrtovani odhodki znašali 17,86 milijarde evrov. Pri izvajanju ukrepov bo imelo pomembno vlogo financiranje z evropskimi viri iz večletnega finančnega okvira 21 do 27 in načrta za okrevanje in odpornost. Poleg sredstev iz razreza imajo predlagatelji finančnih načrtov za izvajanje svojih projektov na voljo tudi sredstva v proračunskih skladih. Glavni vir za financiranje odprave posledic poplav v letih 26 in 27 pa bodo sredstva sklada za obnovo Slovenije. Na podlagi danes sprejetega razreza bodo zdaj predlagatelji finančnih načrtov v sodelovanju z Ministrstvom za finance do 15. avgusta letos pripravili še predloge svojih finančnih načrtov. Čeprav se razrez še lahko spremeni v delu, ki se nanaša na evropska sredstva, skupna raven odhodkov ostaja nespremenjena. Vlada bo dokončno različico proračunskih dokumentov potem predvidoma potrdila meseca septembra. Državnemu zboru pa jih mora poslati najkasneje do 1. oktobra letos. Najlepša hvala. Novinarska vprašanja. Erika. Ja. Radio Slovenija. Minister, povečujete zdaj tudi globalne številke, če sem prav slišala, ne? Zakaj konkretno? Prej je bilo maja predvideno 17,3 in ste lahko bolj natančni glede razreza po resorjih ali pa po namenih? Zdaj danes sprejeta zgornja meja odhodkov je približno 200 milijonov višja, kot je bila tista, ki smo jo sprejeli na prvi proračunski seji pred enim mesecem. Razlika je v sredstvih, ki se namenjajo za obrambo. Kot veste, se zaradi dogajanja v svetu in tudi na nek način pričakovanj in pritiskov na povečanje izdatkov za obrambo tudi pri nas intenzivno na tem dela. Ministrstvo za obrambo pravzaprav pripravlja ali pa ves čas obnavlja svoj proračun in temu primerno smo seveda tudi zdaj prilagodili odhodke ministrstva za obrambe glede na zadnje znane podatke o porabi v letu 25 in potem letu 26. Bi še prosila državno sekretarko, če lahko kaj doda. Izvolite. Kaj konkretnega. Ta seja je v bistvu tista prav začetek potem proračunskega procesa, kjer posamezni resorji, zdaj, ko so dobili razrez, grejo finančne službe in po posameznih postavkah pripravijo svoje finančne načrte v skladu s svojimi prioritetami in zakonskimi obveznostmi. Tako da zdaj ta hip govoriti, ko ste vprašali, koliko je kdo dobil, koliko več, koliko manj. Zato bo čas dejansko potem septembra, zato ker, kot veste, trenutno je vseeno v teku kar nekaj tudi reform oziroma kar nekaj sistemov se spreminja, tako da zdaj pri pripravi teh dveh proračunov smo imeli v ospredju uveljavitev plačne reforme po posameznih resorjih, potem smo se sfokusirali na zadnje leto izvajanja načrta za okrevanje in odpornost in vse kar je s tem povezano in pa v zvezi z tudi večletnim finančnim okvirom, se pravi, spodbujamo tudi resorje, da čim več potreb v bistvu preusmerijo na te evropske vire.
Ko bodo resorji, se pravi do 15. avgusta, imajo čas, da pripravijo te finančne načrte. Če bi ugotovili, da se kje res ne slišimo ali da se kje nismo razumeli ali da je karkoli, potem je pač čas še do konca septembra, da se ponovno pogleda te zakonske obveznosti in da se po potrebi prilagodi te proračune. Takrat se bomo lahko bistveno bolj pogovarjali. Naprej. Marko Gregorc, Pop TV. Je teh 200 milijonov več edina posledica tega višanja obrambnih izdatkov ali se bodo zdaj ti obrambni izdatki zajedli v kakšne druge proračune, se pravi proračune kakšnih drugih ministrstev in mogoče je bila že kaj vroča razprava, kje bi obramba lahko jemala, plus koliko ste že upoštevali kaj te gospodarske napovedi, ki so se nekoliko znižale predvsem za letošnje leto, pa tudi za prihodnje leto, kako ste že to kaj upoštevali v proračunskih dokumentih? Kar se tiče še enkrat obrambnih izdatkov, kot veste, se stvari intenzivno spreminjajo. Naslednji teden je tudi zasedanje NATO, kjer verjamem, da bo precej pestra debata glede tega. Slovenija ima tukaj zelo jasno stališče, smo ena najbolj glasnih držav glede tega, da je potrebno ustrezno definirati, kaj spada pod te odhodke za obrambo. In seveda smo predvsem glasni tudi glede tega, da ne želimo brezglavo slediti nekim številkam in povečevanj, ki po mojem osebnem mnenju velikokrat v ozadju ni samo dejansko zagotavljanje večje varnosti, ampak je to tudi politika, ki jo velike sile na nek način silijo v Evropo v to. No, tako da glede tega smo mi zelo jasni in glasni, nobenega dvoma ni, da sredstva za obrambo se že povečujo in se bodo povečevala. Ne pristajamo pa na to, da, kako sem rekel, brezglavo lovimo odstotek od BDP-ja, brez da se v resnici zelo jasno dogovorimo, v kaj konkretno se bo to vlagalo. In seveda, da nadaljujem iz tega, popolnoma jasno je, da po našem mnenju, ne samo, da je to naše osebno mnenje, ampak tudi bazira na preteklih razgovorih ali pa pričakovanjih, predvsem ki jih je imel NATO od Slovenije, kaj se pričakuje od Slovenije, to ne more biti samo neposredno orožje, če se tako izrazim. Tako da, ampak ta debata še ni zaključena in tudi verjamem, da naslednji teden ne bo zaključena še v okviru meseca tega zasedanja NATO. Verjamem, da se bo nadaljevala še do konca leta, letošnjega pa verjetno še v naslednje leto. Tako da zelo težko je zaradi tega seveda danes neke zaključke. Mi se temu prilagajamo v samem proračunu za leto 2026. Ta zgornja meja je pač posledica novih fiskalnih pravil, ki so bila sprejeta na Evropsko nivoju pred enem letu, v Sloveniji uzakonjena aprila in maja meseca. Tako da, kar se tega tiče, popolnoma jasno, mi smo zaprosili za to odstopno klauzulo in tudi dobili odobreno glede obrambnih izdatkov, ampak tudi od tukaj naprej je še kar nekaj vprašanj. Tako da jaz, se pravim, vsak teden se stvari malenko spremenijo, stališče Slovenije je zelo jasno in ga bomo še naprej zagovarjali in verjamem in upam, da bomo pri tem uspešni. Še kakšna je bila razprava? Ja, razprava pa ta gospodarska rast napovedi, kako so vplivali. Ja, kar se tiče samih gospodarskih rasti, ključna ocena je ocena Umarja, na podlagi katerih seveda mi delamo projekcije. Dejstvo je, da sicer ocena Umarja predvsem vpliva na oceno prihodkov, ne toliko odhodkov, ampak prihodkov. Umar je povedal, da ne bo delal vmesne poletne ocene, ampak bo naredil jesensko oceno in takrat, ko bo ta ocena in ta ocena bo, preden bomo mi seveda zaključili proračunsko načrtovanje za naslednje 2 leti znana in takrat jo bomo seveda tudi upoštevali in temu primerno prilagodili proračune za naslednje 2 leti. Kar se tiče same razprava, jaz moram reči, da mene osebno ni presenetila, moji kolegi na Ministrstvu za finance, tudi ljudje, ki se že celo življenje ukvarjajo s proračunom, so vsakič znova v času proračunskega načrtovanja najprej izjemno obremenjeni, drugič pa tudi pod izjemnim pritiskom vseh resorjev in tudi nevladnih porabnikov. Tako da iz tega vidika, se pravim, jaz to, recimo, da
jemljem malo drugače, tako da tudi današnja razprava, ki je bila seveda pestra, trenutke glasna, ni v resnici nič kaj dosti drugačna, kot je bila pretekla leta. Tako da iz tega vidika jaz lahko pa razumem poglede posameznih resorjev. Ne, vsak pri sebi vidi, da so tiste cilje, ki jih zasleduje, zelo pomembni. Dejstvo pa je, da seveda je te politike, ki jih ta vlada zagovarja, so zelo jasne in se tudi seveda skozi proračun vidijo, ne samo v letu 26, ampak tudi že v teh preteklih proračunih, predvsem od leti 23, 24 in 25. Naprej, ja. Erika Štular, še tam od zadaj, potem dobite besedo. Minister, jaz bi prosila še za komentar dve stvari. Izvajanja zdajšnjega letošnjega proračuna, ne, Fiskalni svet je imel kar nekaj pripomb glede upočasnjevanja prihodkov in podvojenih izdatkov v primerjavi z prvimi 5 meseci lanskega leta. Pol milijarde je že primanjkljaja. Danes so na GZS-ju govorili, če bo še eno tako četrtletje, bo potreben rebalans. Kako to komentirate? Pa prosim za komentar na to oceno IMD-ja, lestvice konkurenčnosti, kjer so tudi področja, za katere ste vi pristojni, katera slaba. Zdaj, kar se tiče rebalansa, bom rekel, seveda ali bo rebalans ali ne, s tem na nek način opletajo različne inštitucije in interesne skupine ves čas, odkar sem jaz minister, poslušam o tem, da bo rebalans, ves čas se pogovarjamo o rebalansih. Seveda, dejstvo je, da je to v resnici nek način, jaz razumem kot politični pritisk različnih interesnih skupin, ki pričakujejo, da, ker če se pogovarjamo o rebalansu, se bo lahko predvsem nekje povečalo odhodke. Tako da v tem kontekstu seveda tudi jemljem te pozive. Kar se tiče lestvice, samo obveščen sem bil, da smo na istem mestu, kot smo bili eno leto nazaj, podrobnosti pa niti še pogledal nisem, tako da jih ne morem komentirati. Drugače pa Saša, bi ti še kaj dodala? Lahko malo pojasnim, v bistvu letošnji proračun, zdaj po 5 mesecih smo imeli 565 milijonov primanjkljaja, na kar je opozoril Fiskalni svet, ker smo ga imeli lani ob enakem času 30 milijonov primanjkljaja. Zdaj v bistvu na Ministrstvu za finance redno, dnevno v bistvu spremljamo, kaj se nam dogaja z državnim proračunom in dejstvo je, da na prihodkovni strani je zaznan tak upočasnjen rast prihodkov, se pravi prihodki so v primerjavi z lanskimi v enakem času višji za približno 100 milijonov evrov. Medtem ko na odhodkovni strani je pa pač treba vedeti, da je letos prvo leto uveljavitve plačne reforme, tako da smo v 5 mesecih izplačali približno za 180 milijonov več plač javnim uslužbencem. Potem, ker je pokojninska blagajna potrebuje vsako leto več transfera iz državnega proračuna, smo v prvem polletju plačali v 5 mesecih preko 70 milijonov več za pokojninsko blagajno, recimo, potem je bila sprememba pri dinamiki obresti, tako da imamo nekih 90 milijonov več obresti, sprejet je bil zakon TEŠ, to je zakonska obveznost, ki smo jo zdaj pač tudi plačali, višja so vplačila v EU, tako da znamo pojasniti, od kje je ta dinamika. Tudi zdaj, recimo v juniju, ko bo izplačan letni dodatek za upokojence, pričakujemo še dodaten porast primanjkljaja. Bi pa ob tem omenila, da v bistvu za letošnje leto je bil sprejet proračun, ki dovoljuje 17,1 milijardo izdatkov in 1,9 milijarde primanjkljaja ob koncu leta, tako da, kot rečeno, to spremljamo in če bomo ugotovili, da bi se karkoli ne dalo izvršiti znotraj tega, takrat se bomo pač potem začeli pogovarjati o konkretnejših ukrepih. Seveda ima pa vlada v skladu z zakonskimi možnostmi na voljo instrumente, seveda za uravnavanje pač proračuna tudi tega, ki je bil sprejet. Naprej, ja. Klemen Košak, TV Slovenija, jaz bi se vrnil k obrambnim izdatkom. Torej, prejšnji teden je Državni zbor sprejel resolucijo, ki dviguje v letošnjem letu na 2% BDP, do 2040 na 3%. Pred glasovanjem ste dejali, da z vidika financiranja Slovenija nima težav, da je pa treba denar porabiti za področja, kjer bi država od tega imela čim več. Prihodnji teden, kot ste že omenili, je vrh NATO in generalni sekretar je jasen, on pričakuje dvig na 5%, od tega samo 1,5 za dvojno rabo, tako je razumeti. A bi pri teh večjih številkah nastal problem s financiranjem
in ali bi bil problem s tem, kako denar dobro porabiti? Jaz seveda lahko razumem, da generalni sekretar NATO zagovarja svojo politiko, tako kot vsi ljudje, ki vodijo različne ustanove in se trudijo zagovarjati, zakaj bi morali biti prispevki za njih večji. Na drugi strani nobenega dvoma ni, da se je varnostna situacija v Evropi poslabšala, ampak samo po sebi pa to še ni razlog za to, da dajemo več in več sredstev za obrambo, če se sočasno s tem ne pogovarjamo, kaj konkretno bomo s tem financirali. In to je tista stvar, kjer je Slovenija zelo glasna, torej ne pristajamo na to, da se samo pogovarjamo o odstotkih, brez da je jasno, za kam bodo ta sredstva šla in koliko, če hočete, se bo na nek način tudi stopnja varnosti v Evropi ali pa v Sloveniji povečala. Jaz sem že večkrat tudi komentiral, da pri tem, da seveda cene, predvsem orožje, izrazito rastejo, zaradi tega, ker je povpraševanje po celem svetu večje. Ne želim biti ciničen, ampak nažalost je veliko resnice v tem, kar bom rekel. Niti ne bo tak problem doseči višjih odstotkov, pa ne bomo kaj dosti več kupovali. In to je tista stvar, katero se absolutno ne moram strinjati in se bomo seveda z vsemi sredstvi borili proti temu, ker težko pa verjamem, da je cilj večjih varnostnih izdatkov samo to, da so višje cene če hočete orožja in drugih sredstev, ki se uporabljajo za obrambo, ker tako, kot sem že na začetku rekel, verjamem, da s tem seveda se ne zasleduje primarno ciljev varnosti, ampak predvsem neke, recimo, bolj ozke gospodarske interese posameznih držav. Še, izvolite. Nepovezano s proračunom, en portal danes piše, oziroma ne vem, kdaj so objavili, da ne bi bili tudi vi v Koregadorju pri gospodu Subotiču, v tisti znameniti hiški. Pa me zanima, ker ministrstvo še ni odgovorilo, ali je kaj na tem, ali to drži, ali kaj je s tem. Ne, ministrstvo je odgovorilo, da bo v zakonskem roku odgovorilo, tako da ste počakali na ta odgovor ministrstva, zdaj bom samo komentiral, tako. Zdaj, danes imamo sejo, oziroma smo sejo vlade v proračunu, pravzaprav ena najpomembnejših sej. Proračunski dokumenti so v moji oceni najpomembnejši vladni dokumenti. V zadnjem času smo sprejeli vrsto pomembnih zakonov in jih poslali v državni zbor. Verjamem, da posamezni obskurni portali, ki seveda zasledujejo izključni politični interes, jih seveda ne zanima vsebina, ampak iščejo afere tam, kjer jih ni. Če se pri tem še zlažejo, nič posebnega. Tega sem že navajen in to pač nažalost moram sprejeti kot del tega, da sem politik. Absolutno se strinjam glede proračuna, ampak se je preprosto vprašanje, ki hitro lahko zavrnete te laži. Ravno kar je. Sej, če boste še enkrat dobro poslušali moj odgovor, verjamem, da sem jasno povedal, ampak kot sem rekel, se bomo odzvali v roku, ki ga imamo, ker tudi na to ne bom pač pristajal na to, da se banalizira današnji dan in sprejemanje proračunskih dokumentov z nekaterimi kvazi ustvarjenimi aferami. Tudi ne na ta način, da bomo skočili na vsakič na prvo žogo, kot kdorkoli, ki se ima za resnega novinarja, napiše, kar mu pade na pamet. Še? Ja, izvolite, Erika. Jaz imam še eno vprašanje v zvezi z zakonom o urejanju trga dela, vlada na dopisni seji, no, sicer danes to končno potrdila in vi ste izrazili, ne vem, zadržke ali celo ste bili proti zaradi tega povišanja nadomestila. In me zanima, če ste lahko malo bolj konkretni, zakaj bi bile take hude posledice in zanima me, kaj to zdaj pomeni za oddajo našega 4. zahtevka za izplačilo sredstev iz načrta za okrevanje in odpornost, ker če sem prvo razumela, je bil načrt, da že greste zdaj na ECOFIN s tem zahtevkom, pa me zanima zdaj, za koliko časa se to zdaj odlaga in kaj vse bo zdaj lahko noter, ali boste čakali, da bo ta zakon potrjen ali kako? Bom Saši pustil, da bo odgovorila na te roke, pa na kdaj bomo oddali naše vloge. Samo 2 na leto lahko oddamo in to je v resnici glavna ovira. Ni to datum sam po sebi, a je to zdaj 15. ali 25. kot je to, da ko zdaj damo v naslednjega, bomo šele konec leta oddali in to je ključno vprašanje. Ja, drži. Jaz sem ves čas pogovorov, dogovorov glede zakona o urejanju trga dela izrazito nasprotoval
dvigu nadomestil za brezposelne. Verjamem, da za to ni nobene osnove, razen tega, da že dolgo časa niso bile dvignjene. Živimo v času rekordno nizke brezposelnosti. Podjetja imajo še zmeraj izjemne težave dobiti kadre in še več od tega upam si trditi tudi javno, da danes vsak človek, ki je sposoben, voljan delati in zdrav, lahko dobi delo. In verjamem, da s tem, ko se tako drastično dvigujejo nadomestila za brezposelne, dajemo napačen signal. Še posebej sem presenečen na tem, da so gospodarska združenja podprla ta dvig. Jaz sem namreč dobil kar nekaj pozivov od gospodarstvenikov, tudi praktično v vsakem pogovoru, ki sem ga imel v zadnjem mesecu s katerim koli gospodarstvenikom, me vsi sprašujejo, če resno mislimo. Tako da v tem kontekstu seveda še toliko bolj preseneča podpora temu strani gospodarskih združenj, ampak glede tega boste pač mogli njih vprašati. Jaz sem bil glede tega stališča ves čas jasen, zaradi tega sem tudi na vladi glasoval proti temu ne samemu zakonu, ampak tako visokemu dvigu nadomestil za brezposelne in glede tega smo tudi poslali izjavo za javnost. Tako da, Saša. Ja, torej glede tega tretjega, oziroma tako bom odgovorila, to, kar naj bi bilo, oziroma to, kar bo ta teden na Ecofinu, je potrditev spremembe slovenskega načrta za okrevanje in odpornost in to bo. To, kar ste pa vprašali v zvezi z zakonom urejanju trga dela, je pa zgodba sledeča. Ta zakon je del tako imenovanega 6. obroka, ki ga bomo poslali v Bruselj. Mi imamo zdaj pripravljen 5. zahtevek za ta nepovratna sredstva in 3. obrok za posojila in še del tega 6. je pa ta zakon. Zdaj, ali to pošljemo res 20. junija, ali to pošljemo 10. julija, je z vidika tega, kdaj izpolnimo te svoje obveznosti, pa kdaj dobimo denar, v bistvu enako. Zato je naša zdaj želja, ker namreč mejnik v načrtu pa je, da je ta zakon ne sprejet na vladi, ampak sprejet v državnem zboru. In namen je za tem zakonom. S tem zakonom v bistvu se želi odpraviti ena anomalija na trgu dela, in zato smo zdaj, ko je danes vlada ta zakon sprejela, bomo zdaj dejansko videli, po kakšnem postopku se bo odvrtel v državnem zboru, in če se bo odvrtel zdajle hiter julija, potem bomo poslali dejansko cel zahtevek, tako kot je bil mišljen, približno 500 milijonov evrov, zato da bomo ta sredstva dobili pred koncem letošnjega leta. Imamo pa v bistvu pač tudi te variante B, kaj lahko naredimo, so pač predvidene tudi druge možnosti. Glede na porabo, ki je načrtovana za letos, bi v končni fazi verjetno lahko preživeli tudi brez tega koščka, ki je povezan na ta mejnik. Upam, da sem približno jasno povedala. Te natančne številke ne vemo, ampak cel ta 6. obrok, katerega mejnik je, ta bi potem v bistvu ostal za jesenski obrok. Še kakšno vprašanje? Če ni več, se vam zahvaljujem. Hvala in nasvidenje.